Namen programa je, da izpostavimo dobre projektne menedžerje, da oni tudi s tem izpostavijo svoj projekt in da na ta način pokažemo, da imamo v Sloveniji dobre projektne menedžerje, ki dobro vodijo projekte. Projekt se je nanašal na pregled računovodskih in finančnih podatkov investicije za odlaganje nuklearnih odpadkov iz nuklearne elektrarne Krško ter dejansko porabe agencije za radioaktivne odpadke, ki izvaja operativno tudi izgradnjo tega odlagališča. Projekt se je imenoval proces design managementa in sicer s tem projektom smo na novo napisali oziroma vzpostavili tri različne procese. In sicer je šlo za procese torej skazale oziroma za generiranje idej, potem za produktno vodenje in pa projektno vodenje. Kandidiral sem z projektom, ki smo ga izvedli v našem kraju. Samo območje leži neposredno po kolesarski stezi med Moravskimi Toplicami in Mursko Soboto, se pravi, ki se je imenoval, mi mu rečemo, Ribnjak. To je v bistvu predstavljalo eno neurejeno območje v našem kraju in ne nazadnje tudi v občini, ki je dejansko predstavljalo črno točko našega kraja in ne nazadnje seveda tudi občine.